Da niste vi slučajno iz kakšne državne službe ali pa kaj podobnega? Ti izgledam tako ali kaj? Da ste res malo premalo glajeni, na. Tako kot smakaj pa še z nami. O, kako se čutim, ampak si ne znam. A ona ti gleda pa dosto glajena ali kaj? Ja. Vidite, pogledaj, tukaj imam kusele odskrt, gledajte. Tukaj imamo otroke prostovoljce. Ja. Pa odlični so, jaz vam povem. Ustvarjalni, okretni. Poprimejo za lažja fizična dela, ampak gospa, kar je pa najbolj pomemben, je pa to, da se lahko na njih zanesete, ne? Čujte, pa so slovenski, sad si se za malo, kaj je to? Ja pa neži, kakaj se pa greš, samo neki, otroci so pa otroci, ker če mislite pa takole prekupčevati, no, saj nekdo imam tu, ljubi, lazanja sem pa, ojoj, ali pa si ti zlati, ne? Je pa to, pa to, pa kaj je zdaj to, jaz pač ne razumem, jaz se sam so prostovoljce vršla, zato mi prosim pokažte! Ok, bom jaz kar šel, pa to ne bom spravil, veš, da ne bote si. Ja, super, ja. Čau, či, v glavnem, ja, no, bo Zoki pripelo. Zoki, vlad pripelješ, prosim, ja, ne. Sto, pa pripel prostovoljca, prosim, no, prvega, najstnika, prostovoljca, bo šlo, bo zmogu. Že pride, ja. Ja, lepo, in to je prvi. Gospa Marta, to je prvi. Lepo, Marija, ne duši. Pa kakve mišice ima tole? Mijec. Torej, mijec kot vidi se ukvarja za športom, ne? Ja, vidim, če ima pa tako lepe mišice. Mamda, kaj se obnašaš, ne vidiš, da tako vsim. No, mi... Nič tako, obnaši se. Mijec. Kar sam boje, kaj treniraš? Košarko, nogomet, fitness, volim, bodybuilding, atletiko, vse. Ja, sed se mi je zelo, sve lep. Pa še da? Kaj počeš pa, kaj pa ti bolj kaj ne vidiš, da intervjuvam, ali da? Se nadaljuj, prosim, tako lepo govoriš. Ja, pa tudi pomagam starejšim, koplem, zidam, štriham, ograje postavljam, jarke kopljam. Naš mihec je res fajst, fan, vse napive, tako... Pa božo, kak me lep prekinjaš, no? Jo, mihi si pa res kofrič, fan, jej. Manda, kaj ja? Ves postovici so tvoje igrače, znaš? Niso moje igrače, ne, niso. Mihi pa se bom pa pol videla, pa se bom... Tak pa se pol... Jezus Marija, Zoki, daj kar poli naslednjega, no? Zoki, prosim, če pripredeš naslednjega postovica. Ja, to je kot... Koga? Prostovoljca naslednjega, Matejčico, ušlo? Pogledaj! No, daj, pogledaj! Vidite, Matejčica... Kaj si še daj, kaj naslednjega? Jasne, ja. Vidite, Matejčica je nučna punca, ziher vam bo všeč, ona tak, tak kot lepo gleda, ja. Evo jo, pogledajte, našo Matejčico, Zoki tule bi šlo, no. Bi šlo. Bo? Pa bo, bo. Veš ko? Ni mi všeč njen pogled. Zoki, naslednji, naslednji! Zoki, ti deli Lidijo, prosim. Ta je, Mira, preveč dobrega vse, pa ta je zdaj... Boš tiho! Razumem. Vete, Lidija, Lidija tako lepo gleda, skoraj tako Matejčica. Zdaj, jaz upam, da vam bo všeč, no? Fajn tako, vete. Ja. Ja. Tjale, pred Magdo, prosim. Jo, mi vedno pozabi. Jezus Marija! Kak je mrša, pa! Pa tule ima nekamo zoga, mi ste stisnala? A, da! Se si ga hodila sam stisnat! Gospa, vzite njen videz, kvalitete so na prvem mestu, veste? Ja, pa še imaš mogoče kada drugega? V bistvu je Lidija ena izmed najboljših. Vedno jo vsi pohvalijo. Aha, ja, dober, no. Kaj pa ki počneš? Ja, jaz rada pomagam ljudem in tako pomagam k boljšemu stanju v naši skupnosti. Jezus, Nežika, pa kaj govori kot ti? Se bi še mislil, da je tvoja, če te ne poznalo. Veš, kaj ne rabi čitne strane, meni čisto šeč, kar je povedala. Mojte ima pač ene etične in moralne vrednote, kar tebi mogoče mi blizu. Ej, vredo, no. Pol pa, kak ti je že ime? Lidija. Ja, Lidija, no, kuks pa ti kaj stara? 15 let, no. 15? Pa te si še otrok? Ne bo gled, ne bo slušen, ne samo zapesen. Ko se bo treba ahtat, pa fujtrat. Viš, to ljudena bo imela s tabo. No, mislim, Nežika bo imela, ne, Nežika? Veš, kaj leta ni nujno, da se umerila za zrelost. Ja? Kaj si kaj rekla?
Da sploh nič ne slišim. In bo božo, ali bo Rutan, kaj je že predstavil ene malo večje prostovoljce. Pa sploh ne slišim si tako glasna. Tako je, gospa Magda, v drugo ste imeli prav. Ime mi je Božo in ne Borod, ali kakšen Bojan, ali kaj podobnega. No, sej sem rekla Božo. Zoki, prosim, če pripelješ še malo večje. Ja, okay. Danes imamo na sporedu prostovoljce, če bo, ne? Prostovoljce bi imel grema, ajde, akcija, jo! Če ti, Božo. Božo, prosim. Zdaj mi ti nekaj povej. Ja. Odkud ste toliko prostovoljcev? Ja, gospa, to so prostovoljci, ne? Ja, pa kaj, pa ali bojiš doma v kleti, ali v vrtu? Ne? Ne, v bistvu se sam javijo, ne? Saj so prostovoljci. Sami se javijo, ja, seveda. Aha. Ja. Kaj sami se javijo? Nekak pa? Jezus Marija, pa pa res čudim. No, včasih gremo v bistvu z Zokijom vsake toliko na teren, pa jih malo poiščeva, ne? To je to. Joj, pa gled, ta jagada pa kako lepa pomaranče, kako to. Zdaj, da bom pogledal tvoj banana, zdaj pa direkt za tebe! Ali pa za mojega Jakija. No, glavim, da se mislo. Najprej prema z Zokijem, ne, on moj učnik. In opazujemo najprej plen, mislim prostovoljce. Ne, imam nič proti, pa se je plen. No, jaz pa imam, da so to ljudje ne živali. Ja, se popolnoma strinjam z gospodiško. To so ljudje, ki živijo v raju in je to veliko sladoleda. Ne, gospa, to je še v bistvu nikoli nisem videl. Jaz mislil sem sladkega sadja, ne? Ja. Kako takrat, ko smo imeli čokolado? Ti bolj smrtva, pa ne vidiš, da se v glasni pogovarjamo. In ko končno se spijo, jih zazok je čap, pa te imam. In jih pripeljamo v to čudovito skladišče, gospa. Sam jaz res ne razumem, zakaj potem ne vsi te živeti v raju, če? Tako fajn. Dobro, vprašanje nežega, na to pa ne bi nikoli pomislil. Čuj ti, Borut, kaj si že, dej ti misli za to nežik, ko ti mi rekel, vek, je ta raj. Božo, drugače, ampak teta raj sem si tako malo izmislil, vete. Teta dekoracija je pa še od pusta, malo, ko smo pozabili, ko spravili, sam je pa lepo, ne? Ja, meni je zdušič, od sad je super. Kaj me ti malo zaprkavaš? Ne, gospa Magda, zakaj bi vas zajebala, no, ampak sam eno vprašam, zakaj bi pa prostovoljce bojil v kleti? To mi pa ni jasno. Daj mi pokaži kar naslednjo, no? Zoki, prosim, če pripelješ, prosim, naslednjo. Veste, naslednji je ime Tina. Tina je študentka politologije, je dobra pri papirologiji in podobno. Evo, to je Tina. Ja, veste, Tina je tak pridna, pa velik zna delati. Veste, ona včasih kar tako tebe šu, vekno žene, ne, pa sama naredi. Ja, pa kar mogla biti prostovoljka celo življenje, najtek kot politologi, najtek ne bo šihta našla. Škoda, Magda, mogoče se pa stavila neče strinja. Zdaj kot prostovoljka je sigurno dobila veliki izkušnji v referent. Može je kako kakšno dobro delo dobila. Se veš, tudi birokracije treba imati dobro uštila. Ja, neže. Leba punca pripravljena delati pa sploh. Hvala vredno. Dobre, no. Tina, usta ti stara, mi reči povej. 22. Aha, in kje letnik si? Tretji letos bom diplomirala. Lažnivka, lažniva! Kako boš diplomirala, če si tretji letnik, se pa še cel let pred sabo? Ja kaj, a lažem mogoče, tretji letnik sem in letos bom diplomirala. Tretji letnik si pa, kako boš diplomirala, ha? Pa pojda! No, Tina, je še vredo. Gospa Magda, sicer se sam ne spoznam najbolje za te stvari, no, ampak meni se zdi, da je bilo v zadnjem času nekšna reforma glede šol, ne, in so moje programe spremenili, ja, pa se imenuje nekog, no, program se, ja, Bolognes se imenuje, no. Evo, neži, ga vi ste taka glavca, po neki umapici malo, ne, ja. Se bojo, ja čist zarekla to naše šolstvo, zdaj že tretjem letniku diplomiraš, a pa? Ja, kam gre pa se ve? Magda, no, lepo te prosim, tako so pač poenotili ta sistem v Evropski uniji, zdaj pač v tretjem diplomiraš in potem še v petjem magistriraš. Se bojo, vse spremeni. No, gospa Magda, boste vzeli ti, no, ali? Ne. Pa dobro, no, ne, Ivo. Pa daj mi še, viš kaj, imela bi še enega fanta. Ne, tega pa nočem. Ka? A smrkla noče?
a zgledam kakšna služnja, ali kaj? Čuj, Blaž! Blaž! Tukaj se smrtno pogovarja z mano! Si vidno? Ej! Borut! Ej! Zemlja kliče, Luno! Čuj, pa kaj te madmunje, ali kaj? Joj, Magda, no pa razumeš, mi moj Božo, te si zapomniš to enkrat. Božo! Okej, Božo, no. Božo! Sam prosim, bez nas, stop. Pogledam se smrtno obnašati. Jez, Maksim, pa vi obnašate tako da ste nek bog. Boginja, ljubica, boginja! Pa boš pa ti pomirala, če še spolo ne ločiš. Pa učite mi ne rada diplomirati, ne bom definitivno izdravšal pozitiv. Prosim, muuu! Dovolj, mislim dovolj! Maj morate imeti spoštovanje do vseh nas! Občanke in občani Šentjurja. Spoštovani prostovoljke in prostovoljci, danes je vaš dan. Namen te prireditve je seveda promocija prostovoljstva in pa zahvala v vašem delu, ki pomeni vsem nam in celotni družbi izredno veliko. Prostovoljstvo je namreč vrednota.
Pred malo tebe današnje...